Lep pozdrav sem skupaj na tem predstavitvenem predavanju delavnice Odrasli otroci, odrasli starši oziroma starši v dialogu. Ne. Običajno taka predavanja vodva dva, ne, moja žena Meta Tavčar pa jaz, tako da danes bo pa zadeva majhen drugačna, glede na to, da je to pač predstavitev delavnice, ki obsega dve generacije, sva mislila, da bo zadeva bolj zares, ne, če bo tudi druga generacija še zraven. Ne. Tako da danes sta tukaj še z nama dve od najinih štirih hčera, Katja, na stran nič več Tavčar, ne, in Sara, tudi nič več Tavčar, ampak Peternel. Ne. Tako da bo se tudi poleg Naja tudi one dve malo predstavila svojo izkušnjo, kako je bilo, ko smo šli sami skozi to delavnico, ki jo namerava predstaviti. Še kaj? Ne. Ne. Okay. To je v bistvu, v Sloveniji bomo zdaj začeli delati, če bo potreba, verjamem, da je, ampak poguma, ne, in iz ene in iz druge strani. To pomeni strani staršev, da bomo na razpolago svojim otrokom, da jih poslušamo, in tudi pogum strani otrok, da bodo pravzaprav se soočili s svojimi starši z vsem, kar se je dogajalo, in to povedala. Ne. In mi dva z možem sva zdaj čez te delavnice že šla, ampak ne še z vsemi otroci, a ne, ker je potrebno, da greš v parih, to pomeni, mi dva bi mogla jeti vsak od Naja osemkrat, ker imava štiri otroke, a ne, vsak štirikrat, tako je, vsak štirikrat, se pravi, tega bi bilo osem, tako da malo bova govorila teorije, kako zgleda, zakaj je to potrebno, nekaj bomo pa skupaj povedali tudi naše osebne življenjske izkušnje, nič ne bomo celofan zavijali, ampak bomo povedali, kako je, skratka, s tem tudi mi tvegamo, da se razgalimo, ampak jaz mislim, da je ni družine, kjer ne bi bilo ran, kjer ne bi bilo stisk, in vsaka rana se lahko začne celiti samo tako, da si priznaš, da jo imaš in da jo odpreš, a ne? Ja, najprej bo govorila malo bo teorije, malo bo o lastnostih zdrave družine, potem bo malo o tem, kaj se prenaša, kako se prenaša iz generacije v generacijo, potem bo malo povedala tudi nekaj lastnih izkušenj in skupaj bomo tudi to razložili. In na koncu bomo naredili eno tako demonstracijo in prikaz, en tak, kako bi rekel, delček enega dialoga, da boste dobili majhen občutka, ne, kako na tej delavnici ta zadeva izgleda. A ne. Zdaj pa v osnovi, ne, že malo Meti začela govoriti o tem, kaj dejansko želimo doseči s to delavnico. Ne. V prvi vrsti bi jaz rada rekla, da ni namen delavnice, da bosta zdaj odrasel otrok in starš tako povezana in tako skupaj in si tako zaupljiva, kot sta si bila v otroški dobi. Ker to ne gre. Odrasel otrok živi samostojno življenje, mnogi so že poročeni, naše recimo tri hčerke so že poročene, ena še ne, pa že tudi živi v izvenzakonski skupnosti. Tako da ne gre za to, da bi se ena zaupljivost, jaz pa vse delim s svojo mamo, s svojim očetom, ampak da se vzpostavi na nivoju odraslega otroka in starša neka čustvena dostopnost. Ker velikrat so se pač dogajale lepe in tudi težke stvari in velikrat se zgodi, da se ali je zadrega, ali so zamolčane stvari, ali pa mogoče kakšen otrok lahko starša čisto dreže zaradi tega, ker niso spregovorjene stvari. Se pravi, eden od namenov delavnice je, da se ta čustvena dostopnost med starši in odraslimi otroci ali okrepi, ali pa vzpostavi, če je porušena, ne. Drugo je, da se začenjamo medsebojno razumevati in tudi spoštovati, ker je to ena taka velika stvar, ne, spoštovanje. Jaz ne morem spoštovati nobenega, če ga ne poznam. In ne vem, kako je to pri vas, ampak jaz včasih tako, si mislim, en del punc otrok poznam, en del ne poznam, ne? In če je varno, se odkrivamo, se spoznavamo med sabo, če smo se sposobni res razumeti, slišati
in tisto, kar je povedano, vzeti za sveto z druge strani, z otrokove strani ali pa otrok iz naše strani. To pomeni prehajati iz enega sveta v drugega in ga razumeti. A ne? Zelo pomemben, kar ne bi delavnica dala, je, da ozavestimo, da spravimo v zavest vse te vzorce, ki v odraslih odnosih ustvarjajo distanco in nepovezanost. Kaj to zdaj pomeni? Jaz verjamem, da ste že mnogi slišali, kako grejo, ja živijo, kako grejo vzorci iz roda v rod. A to poznate, to slište, a ne? Se prenašajo vzorci, ali pa celo rečejo, imamo take gene. Sej nimaš gen za trmo, ali pa gen za to, da se umikaš, ali pa gen za to, da skozi kritiziraš. Tak gen ne obstaja, ampak način, kako se obnašam takrat, ko se ne počutim varno, ko se ne počutim slišano, to se pa prenaša iz roda v rod. In jaz ne vem, če vam je domače, jaz vem, da sem za kakšne stvari si tako rekla, to pa jaz ne bom nikoli, taka, ka pa moje mami pa ne bom nikoli. Pa sem pa govorila, delala kakšne stvari Kati pa mami, da bi se kar okoli obrnila, kje pa je mami, pa vidim, da gre to iz mojih ust. Se pravi, razkrivati te vzorce, ki rušijo odnose med odraslimi otroci. Ne? Zelo velika stvar je, to, o tem bomo še mečkaj več govorili, da kot starši prevzamemo odgovornost za to, da smo tekom odraščanja in tekom vzgoje, čeprav smo naredili vse, kar smo znali, vse, kar smo vedeli, pa vendarle ranili svoje otroke. To je velika stvar. Prevzeti odgovornost, ne se opravičevati, ne iskati razlogov, ampak preprost prevzeti odgovornost in reči, tako je bilo, to sem res naredil. In tukaj delavnica potem odpira pot in možnost za odpuščanje. Odpuščanje v odnosu do odraslega otroka in ena velika stvar, ki se mi zdi taka dolga pot, ki jo je potrebno prehoditi, če želimo, da je v odnosih čisto, je tudi odpuščanje samemu sebi. Odpuščanje samemu sebi in tudi, da vidiš, odkot si ti dobil tisto, kar si pol naprej otrokom dal. In seveda na ta način se odpre en prostor v odnosu med otrokom in staršem, da se vzpostav en zares lahko odrasel odnos, da nismo skozi z neko krivdo, z nekim strahom, z nekim obžalovanjem, ampak da stopim s svojim otrokom v odnos odrasel. Jaz odrasla ženska, ti odrasla ženska. Ja, ne. In potem imamo možnost, da v našem odnosu ustvarimo, kako bi rekel, zdravo družino. Ne? Kaj pa je pravzaprav zdrava družina? Če bi vas zdaj vprašal, ne, če bi šel malo krog, pa bi jo začel spraševati, a imate zdravo družino? Imate zdravo družino? Ja, vsi smo zdravi, ne? Ben ne kašla. sej kaj pa je zdrava družina, ne? Bilo, ker ja, sej kar v redu, ne? Sej kar v redu, v glavnem je kar v redu, a ne? Ampak čas pa pride kaj narobe, včas se ne razumemo, včas se kdo malo umika, včas kaj pride tudi do kakšnih konfliktov, ne? In seveda tudi konflikti so naravni v zdravi družini, a ne? In ko so se pripravljali na tole prezentacijo, sem pogledala od Virginije Satir, to je ena izmed, izmed zelo, zelo znanih terapeut, družinskih terapeutk, ne, ki pravi, da je nekaj lastnosti zdrave družine, ne, in ena ta je gradna otrokove samozavesti, a ne, skozi vrednotenje, da daš otroku neko vrednost. A ne. In seveda, v toku vzgoje, ko smo vzgajali, če jaz pogledam nazaj svoje, vzgojo, kako sem vzgajal svoje otroke, a ne, dejansko vidim, sem dajal neko vrednost, ne, ampak včasih sem pa seveda tudi to vrednost postavljal pod vprašaj ali pa na nek način
kakšno stvar mal ne vzel čist za res ali pa nisem zadost spodbujal te lastne vrednosti, a ne? Ali pa me morda sploh ni bilo tam. A ne? Potem druga stvar, ki je, ko ona pravi, da je direktna, jasna, konkretna in iskrena, zavestna komunikacija. A ne? A je res v naših družinah vedno direktna, jasna, zavestna, zmeram iskrena komunikacija? Včasih je, ne? Včasih pa tudi ne. A ne? Včas smo raj kaj tih, ne? Včas raj kaj narečeš, ne? Včas pa kaj rečeš, pa zelo na glas, ne? Skratka, delač od zavestne komunikacije. A ne? In tretja stvar je, da se odprto in razumevajoče lotevamo problemov. A ne? Zdaj, če bi kdo rekel v družini, ne, pri nas pa nimamo nobenih problemov, a bi mu verjel? Težko. A ne? Skratka, ni družine brez problemov. A ne? Ni družine brez problemov. Tudi ni partnerskega odnosa brez konfliktov. A ne? In dejansko, seveda, teh problemov se lahko lotevamo na zelo, zelo različne načine. A ne? In to, da jih odpreš, da si razumevajoč, da poskušaš se uživeti v svojega ne, moža, ženo, otroka, očeta, a ne, ko se srečuje z nekimi problemi, ker konec koncev družina je sistem in če se en del sistema sreča s problemom, a ne, ima konec koncev problem tudi cel sistem. A ne, in da se odprto, da o problemih govorimo, da jih ne potiskamo pod preprogo, da nimamo nekih družinskih skrivnosti, da se pač problema lotimo na pač maksimalno konstruktiv način, kot ga znamo. Ne. In da smo seveda družina v družini, da nekako vzgajamo tudi zaupljivost do zunanjega sveta. A ne. Da družina ni nek zaprt sistem, da družina ni nek sistem, kjer smo mi smo ta glavni, ta pravi, dobri, a ne? Ostali so pa slabi, ostalim pa ne gre za zaupati, ampak da smo odprti, a ne? In da na nek način s tem tudi vzgajamo svoje otroke, zakaj? Za samostojnost, da gre samostojno v svet in da seveda ta svet prinašajo tudi v našo bazično družino in seveda sploh pa v svoje nove družine. No, moram reči, ko sem jaz poslušala tele lastnosti zdrave družine, sem smislila, Marija, mi smo pa pogoreli. Mi pa ne vem, če smo zdrava družina, zato ker je bilo velikrat, se nismo bili sposobni iskreno, spoštljivo, zavestno pogovarjati, ampak je bilo vse sorte z moje strani pa tudi strani punce, je tako. Ne? Zavestno, ti si bil pa zmeri zavesten. Ja, zato je bil zmeri zavestan. Tako da, mene je malo stiskal, ko sem to gledala, ampak nič hudega, sej v bistvu se da marsikaj naučiti, marsikaj popraviti in res s tistim enim oblakom pogledam do samega sebe nazaj in do tega, kar se je dogajalo. Tako da, ja. Lejte zdaj, kaj je ozadje delavnice? Ozadje delavnice je čist preprost, reče v psihologiji temu pa v terapiji, teorija navezanosti, ampak drugač tako zelo po domače, vse, kar se dogaja med ljudmi, se dogaja v odnosih. A ne? In v odnosih nastaja prostor in tem prostoru, odnosnem prostoru, se vse dogaja. In ljubljeni smo v odnosih in ranjeni smo v odnosih. A ne? In zato je ta način dela, da se to popravi, a ne, prav, da imaš možnost, da se o svojih stiskah pogovarjaš s staršem, da se pogovarjaš z osebo, kjer so stiske nastale kot otrok, je izjemna popravna korektivna izkušnja, kot nek popraven izpit za nas starše. Ker poglejte, večina psihoterapije, psihoanalize se odvija na katerem polju? Kaj mislite? Kaj se predeluje na vseh psihoterapijah? Otroštvo, odnose, otroštvo, otroštvo. S terapeutom, otroštvo. Midva sva imago partnerska terapeuta, veliko dela v partnerski terapiji. V partnerski terapiji, če želimo razumeti, zakaj sem takšen, kot sem, delamo otroštvo. Dialogi so sestavljeni tako, da velikrat lahko eden od zakoncev igra vlogo starša.
Tukaj je pa dana možnost, da se pogovoriš tam, kjer je bolečina nastala. To je velika stvar. Ker če smo bili v odnosih ranjeni, se samo v odnosih lahko celimo. Zakaj? Ker imamo genetski program, da moramo biti povezani, da moramo biti v stikih. Jaz velikokrat rečem, to je enkrat rekel, mislim, da dr. Jože Ramovš v eni vdaji, ki sva bila skupaj, ampak tako se mi je usedel. Mi nismo žuželke in kače, da bi bili lahko sami. Mi smo sesalci, mi smo ljudje, mi moramo biti v stikih. Se pravi, kar je v odnosu ranjeno, se tudi v odnosu lahko celi. To je ozadje te delavnice, ki ustvarja tak prostor, da postaja odnos toliko varen, da se dialog med odraslim otrokom in staršem lahko zgodi. In ta dialog, ki ga odrasli otrok naredi s svojim staršem, ima lahko včasih večje terapevtske učinke kot leta individualne psihoterapije. Ima lahko večje učinke v odnosu, v razvoju te skupnosti ali pa te družine, kot dejansko leta dela, kot pravi, dela na sebi. Seveda zato, ker ima dejansko korektivne učinke, ker pri koreninah začenja spreminjati zgodbo. In zdaj, seveda neke teoretske osnove, malih je že Meti omenila, delavnica uporablja zelo veliko tehnik iz imagoterapije, v ozadju je pa ta objekt relacijska teorija, interpersonalna teorija in teorija navezanosti. Zdaj, to so neke teorije, ki pa nekako temelijo vse na tem, da kar se zgodi v otroštvu in kako so vzpostavljeni prvi stiki z nam pomembnimi drugimi v najbolj nežnih letih, to nekako definira naše razumevanje samega sebe, razumevanje drugih, razumevanje sveta. To definira naše ključne stile navezanosti in kako se potem odzivamo na situacije, ki so potencialno konfliktne. In zdaj vse te teorije imajo v ozadju v bistvu to, da kar se Janezek nauči, to Janez zna. In da kar se pač naučimo v nekih ranih letih, to potem prenašamo v zrelo dobo, take situacije nekako iščemo, ki so podobne pomembni situacije iz otroštva, take partnerje izbiramo in tako naprej. Dejansko ta perspektiva več generacij je nekako že v Svetem pismu napisana, ne? Očetje so jedli kislo grozdje, ne, in sinovi imajo še sedaj skomine. Tako da na nek način se to prenaša. Ne. In zdaj, če pogledamo mal, kako smo mi to doživeli. Ne. Če jaz pogledam, recimo, čist, kaj sem jaz doživel v svojem in kaj sem jaz prenesel v svojem, iz svojega otroštva. Ne. Pri nas je bilo skozi, tako bi rekel, v ozadju nek strah, ne? Zato ker star oče, stara mama in tudi mama so neko obdobje živeli tako v revščini. No? In tudi moj otroštvo je bil tako, ni bil preveč razkošen, čeprav meni osebno ni nikoli nič manjkal. Nikoli mi nič manjkal. Ne? Ampak jaz sem materialnega. Ja. Ampak jaz sem zrastel z prepričanjem, da smo revni. Da moram skozi skrbeti. In skozi je bil strah, kaj pa, če ne bomo. Kaj pa, če ne bomo imeli. In na nek način, ne vem, koliko sem to prenesel naprej. Ne? Seveda, to je pač ena izmed stvari, ki je. Ne? Druga stvar, ki sem jo zelo prenesel naprej, ne? Zelo močno, ne? Je ta, to, da je treba delati, ne? Seveda to. Ta odsotnost. Ne. Jaz sem živel brez očeta, samo z mamo in staro mamo in starim očetom. Ne. In neka pogodba, ki sem jo sklenil, je,
da jaz pa ne bom, prvič, da ne bom imel samo enega otroka, jaz sem bil edinc, ne, sedaj to se je dobro skazal, za štirje, ne, in da, bom, da ne bom tak oče, kot je moj oče bil, ne. Skratka, da bom skrben, da moj otroc ne bojo odraščali brez mene, ne. No, tukaj v nekih segmentih sem uspel, v nekih segmentih mi pa to ni uspelo, ne. In to smo seveda kar dost predelovali na delavnicah, pa mislim, da bomo še, ne. Ja. Recimo, moje dva starša, seveda se so tudi tvoje, ne, sta vojna generacija, ne, ki je bila vojna, druga svetovna vojna, sta bila, ati je bil, mislim, da takrat star, se pravi, mami bila ene 12, 13, ati pa 3 leta več, a ne. In z mamične strani se recimo je prenesel name poje tista povojna stvar, ker so bili, moj starata je bil tak zelo premožen, samostojen podjetnik, imel je pečarstvo v Mengšu, največje, zelo veliko je bilo in 48. leta so vse denacionalizirali, vse so vzeli in ta strah pred izgubo, da vse čez noč lahko zgine in potem je starata tudi začel piti, a ne, se je naselil v našo mami, predvsem prenesli smo eno tisto sramoto. Sramoto, da se ni znal soočiti s to veliko stisko, ker je potem tudi zaradi tega umrl. A ne? Moja mami o tem še zdaj težko govori. Ati je bil pa s familijo izseljen, so bili pa izseljeni v Srbijo, ker je bil pa moj starata župan Mengša in so se mogli 10 članska družina, stara mama je bila v 8. mesecu nosečnosti z zadnjim očetovim bratom, mislim spokati, uspokati in jeti na vlak in so šli. In v ati to mojemu je bilo ogromno strahu pred tem, da vse lahko čez noč izgubiš in da te odnesejo. Recimo, jaz sem celo svoje otroštvo in mladost in kar se jaz spomnim, poslušala, kako se je on bal, da bodo Rusi prišli, informbiro, Rusi, da nas bodo vse pohopsali, in nam vse pobrali. In jaz se spomnim, ker smo bila že midva imela otroke, punčke so že rasle, gor, normalno, kolikrat sem jaz rekla Rudiju, lej Rudi, rada se mava, vsega mava za dost, lepo nama je. Mene je pa tok strah. Odkot je ta strah? Jaz dolg časa nisem vedla, da lahko čustva preneseš, občutke preneseš, ne samo vzorce mišljenja, ne samo vrednote, ampak da preneseš te občutke, da pozaugaš od staršev nekaj, kar sploh ni tvoje in nosiš naprej. In zdaj genetika že pokazala, da se teleomere na nek način tako razcefrajo, jaz čisto če ne vem, ampak malo se to že na genetskom materialu pozna. Potem moj ati je bil, ne poznam toliko njegove zgodbe, ampak on je bil lahko na momente zelo agresiven. Njemu se je lahko odpulal tako, da si samo teku in če nisi v teku, bogi. Ne? In jaz sem, se pravi, tako kot sem jaz imela strah v sebi, ki ni bil moj, sem jaz od njega pozaugala ogromno agresije, ki sem jo veliko predelala, velik, čist preveč, bo ta punce povedale, dala naprej, ne da se zavedaš. Tako, ki je on mene tepil, sem včasih jaz tepla otroke. Grozljiv, tako je bilo. Tako je bilo. Poleg tega sem pa veliko dobila, predvsem od atita in mami, ene take pokončnosti, iskrenosti, mi smo katoliška družina, se pravi, in to v tistem času socializma, komunizma, a ne, moj ati ni bil nikoli v partiji, jaz nisem šla študirati to, kar sem si želela študirati, biologijo, profesuro, zato, ker smo bili verni, a ne, to pokončno sem pa v bistvu tudi dobila, obdržala in to pa z hvaležnostjo in z veseljem sprejemam, a ne, ker mi ne dobivamo zdaj samo slabo, dobivamo tudi ogromno dobrega, zato smo preživeli. Tukaj mogoče moje zgodbe. Zdaj pa, čeprav sta obe najne, imata vsaka svojo zgodbo. Zdaj, kako se je to, kar sta ati pa mami povedala, kako sem jaz to čutila kot otrok, oziroma kako lahko rečem, ja, res se je to prenesel naprej. Jaz sem tako na sebi čutila, zdaj,
Mogoče, a ti, ki si govoril, ta strah, da ste bili revni oziroma, da nisi imel veliko, ne vem, ima to kaj veze s tem, ampak jaz se spomnim, da ko smo bile majhne, smo mogli, dobro, to smo veliko otrok, ampak vedno vse pojest, kar je bilo na krožniku. Vse pojest, ker eni otroci nimajo za jesti, ti pa tukaj puščaš. Kar je na krožniku, se poje vedno. A ne? In jaz tudi zdaj, kot sem odrasla, jaz grozno težko pustim stvari na krožniku. Jaz vse pojem. Ampak, dobro, to mogoče nima toliko veze. Ampak, imam otroke, ki jim pa tudi zelo isto govorim, resnice. Ampak, mogoče, glede te revščine, te tvoje. Jaz se spomnim, v osnovni šoli, v teh prvih razredih, ki smo bili, na koncu smo vedno imeli tombolo, a ne? Za zadnji šolski dan in smo žrebali darila, ki si jih dobil pač enih prijateljev. Medve s Petro, to je bilo pač tekom let, sva vedno imelo najslabša darila. Vedno. Zaradi tega, ker, ko sva šli v trgovino zatjam, je rekel vsakama, mislim, da je bilo $500 in za $500 lahko kupta darilo. In jaz se spomnim, kako sem rambljala v trgovini med policam, kaj naj kupim za teh $500, da bo vsaj kakor to darilo. In pa sva tiste piškotke kuple, ne vem, ko se jim točno reče, ko imajo nek žele noter, ene jafa kekse. Ja. Jafa kekse in ko je sošolc dobil in vsaka, veste, to je tako zgledalo, ko si dal darilček na kupjo, vsak gledu, kjer daril je, od kjer ga, ne. Tako da, ko je on dobil moj darilček, je vedel, da je to od mene. No, on je odprl tiste jafa kekse in jih je v zrak vzignil in je rekel, ta očarce sta spet dale ene pocen darilo in jih je vrgal v koš. In meni je bilo grozen. Res, to je tako, to je bilo zelo, zelo ponižujoče, no. Za mami pa v bistvu tako, ko je že mami rekla, no, naša mami je zelo, zelo taka goreča, čustvena ženska, a ne? ja, hvala. Ja, in pač včas je, takrat, ki je bila jezna, je padel mrak na oči, a ne? In to je sam padal, a ne? Mislim, to je bilo kar... Tako. To je bilo kar težko včasih, ja. Tako. In jaz vidim, da jaz tudi, ko, ne vem, naprej, ko pre sebi gledam, ko imam, jaz imam tudi dva fantka, en je 5 let star, pa pol, zdaj bo šel v šolo septembra, en bo pa za junija 3 leta star, če imam v službi slab dan, recimo, ali pa, če sem cel dan z njima, včasih še bolj, pa se mi nabira, pa se skozi skregata, kdaj je lahko najmanjša stvar, pa mi pade mrak na oči, pa jo tudi udaram, a ne? Tudi bolj, recimo, kot bi si zaslužila, a ne? Tako da, v bistvu to je bil meni ta glaven povod, zakaj sem se odločila, da grem na delavnico z mami, ki me je prosila. Ja, ampak, tako no, to jaz čutim, da se je prenesel naprej, ja. Ja, kot težko se je sigurno ta agresija mogoče prenesla, no. Tako. Ja, ne vem, boš ti povedala malo več. Ja, zdaj, mi smo seveda iz iste družine, ampak meni se kdaj zdi, da poslušam v eni drugi družini, a nekdaj imam čutek, da sem živela v nekem usporednem okolju včasih, tudi zdaj za nazaj odkrivam kakšne, bi rekla, skrivnosti, ki so jih moje sestre imele, pa jaz sploh ne vem za njih, tako da... je zelo zanimiv z našo družino živeti. Ja, zdaj, malo se bom na njih navezala, malo bom kaj drugega povedala. To glede, da se ja ti čutil, da živi v pomankanju revščine. Ne? Jaz recimo nisem čutila, da bi on to naprej prenesel, vsaj ne name, jaz sem imela skozi občutek, da ati pa tudi mami, da zna ta znarja, da ima dovolj denarja. Edine enkrat vem, je rekel, punce, bomo mogli šparati, ne bomo več Coca-Cola kupila, ne. Tako, ne, da smo jo to kupvali, ampak to pa tako, aha, zdaj pa treba šparati, ne. Tako. Tako da bi rekla, v bistvu pozitivno iz tega je, da saj čutim, da pa tudi pri sestrah, no, kakor upazujem, da sta nas oba naučila pa z denarjem delati, no. Tako da, ja, no, prav hudo ni, ne. No, pa, za mene to čutim. Ja. Za sebi v svoji
O sebi, ja, tako. Ja. Ja, zdaj to, kar so glede prenašanja agresije govorili, jaz sem imela skozi tako občutek, da ponavad sta blati pa mami huda na moje sestre, ne na mene. A ne? Je pa res, da sem jaz imela veliko dela s tem, da nisem povzročala težav. A ne? Ker to je tudi ena stvar, kjer sva se z mami na tej delavnici pogovarjala, ker sem skozi pač vse naredila, da je ne bi obremenjevala, ne s čustvi, ne s slabimi ocenami, ne z... skreganjem, a ne, ne svojim stiskam, se bo verjetno mami pa še povedala o tem, kaj je njej brat umrl, kaj je bila v bistvu noseča sestrca, me sem bila še čist smehna, ko se pol tudi, a ne, sem jaz nekak, se tako, ne spomnim se točen, sem tako slike imam, mami joka na pokopališču sva, tako nočen, da je žalostna, a ne, pa pol še, ko so bile sestrice za mano, a ne sem imela skozi občutek, da sem jaz tista, da moram pomagati mamici, da ne smem še obremenjevati s tem, da pa mene skrbi, koliko bom pisala, ali pa da me je ena ugrizenla, ali pa take, a ne, stvari. Ja, to sem še hotela reči, glede pač agresije, jaz sem skozi vse mislila, da sem pa taka mirna, pa se ne derem, jaz da ne, sam če me kdo kaj izziva, se branem nazaj in to. Ampak pak sem pa dobila svoje otroke, a ne, sem bila, da to pa ni tako, tudi jaz znam biti zelo huda, a ne, če je treba. Tudi meni je to pač smotam, pa nerodem priznati, ampak tudi jaz sem že svoje dve hčerke kdaj udarila ali pa, ne vem, pocukala, tako. Ni bilo lepo, ampak to se zelo redko zgodilo, pa takrat mi pa ni bilo všeč, a ne, sem rekla, jaz pa nočem biti taka, tako je mami rekla, nočem biti taka, ka moja mami, a ne, se ne, ali pa ne, da me je velikrat, ampak še vse nočem tega, a ne, ker sem kar čutila en tak, rekla, bes, odkot pa je zdaj prišel, a ne, in sem, mi zdaj, to pa ni moje, in tudi pa, ko sva z mami se to predelvale, mi je zdaj veliko lažji, vse so situacije, ki me spravita hčerke obžuce, ampak mi je lažje, ker si rečem, ok, se sta mejhne, pač neki, ne, mene obogata, sej bo. Ni zato treba, da jaz nisem pod kontrolo, a ne. In tudi, kar sem se naučila od staršev, je to, se mi smo imeli tega veliko, ampak zdaj mi res to pomaga, da znam tudi v takih stresnih situacijah ubesediti svoje čustve. A ne. Sej, mogoče je smešen, kad tam dveletniku ali pa petletnici razlagam, jezna sem, huda sem, a ne, ampak pomaga. Ja, to povem, jo pa ne udarim, a ne. Če že treba, ne vem, ob mizo dam rok, ampak ne pa ne sem, to pa ne bom in to me tudi sta prek tega, tudi te delavnice, a ne, sem se to nekako naučila in tudi želim za svoje hčerke naprej, da ne bo šlo to naprej, no, a ne, se vsi smo zelo hudi kdaj, ampak ni pa treba, da zraven koga tako prizadeneš ali pa kaj poškoduješ celo, a ne, ko so tudi daj taki primeri. Tako. Zdaj, ki sta govorila, bi pa... A nas boste še poslušali zdaj. No, zdaj, ki sta govorila, pa bi želel vsem pa še nekaj povedati, ker recimo zelo vidim, da se je prenesli tudi na vaju, oziroma na vas, vse štir pravzaprav. Ne? Pa ker vem pa, da sem jaz zagotovo dobil od mojih staršev, od moje mame pa od mojega starega očeta. Ne? Ja, jaz vidim to podjetnost, radovednost, a ne, to, kako to narediti, kako un narediti, a ne, to samostojnost, a ne, ker in moja mama je bila izjemno samostojna ženska, moj oče, star oče je bil izjemno podjeten možakar, je v vseh situacijah najdu pot, se iznajdu, a ne, in, mislim, ekonomsko, finančno, organizacijsko, a ne, upal je narediti, kaj, malo drugače, sploh pa moja mama, a ne, ki je sama, ona je tak spravljala mene gor, ko je bila stara 23 let in je šla sama v Anglijo za 2 leti, ne, in to je bilo leta in leta nazaj, a ne, ki je bila, ne, 23, ko me je rodila, ampak ko je šla v Anglijo, je bila pa stara 23, ja, ja, ko me je pa rodila, je bila pa 30, ampak hočem, ja, ja, a ne, in skratka, te samostojnosti in podjetnosti, ne, sem se naučil doma. In vidim, koliko je tega tudi pri naših puncah. A ne? In to moram reči, ne, recimo to me je spodbudil, ne, Sara, ker si prejšnji teden smo se pogovarjali, ne, in si rekla, in zdaj, ko se vidim kot podjetno žensko, sem rekel, wow,
Moja je. To je drugače, to zato, ker ste rekla, da ko bodo študirale pa imele službo, ne boste nas več financirala, tako da je bilo treba delati. No, če gremo zdaj mečka naprej, kako ne bi izgledal odnos v odrasli dobi? A ne? Lejte, tisto, kar je pomembno, pa ne glede na to, a med otroci odraslimi ali starši ali posod v drugem svetu odraslih, je, da gremo ven, jaz temu rečem, iz simbioze v diferenciacijo. Kaj to pomeni? Da grem ven iz tistega zlitja. Simbioza, to je, Marija, ta je potrebna, ker je otroček mečkan, da preživi tiste ta prve mesece. Potem pa je počas potreben vedeti, da sva mi dva. Da Sara ni jaz in jaz nisem Sara. Ali pa Katja, ali pa punce. In mi velikrat smo v taki simbiozi. Jaz poslušam recimo mamice. Otrok ima vročino, mamica reče, mava vročino. Ja, mama jo nima, otrok jo ima. Ali pa tole nama je pa tako všeč. Otrok pa lahko zraven bruha. Ali pa gre sta mož pa žena v kino, pa mož reče, nama je bil film tako fajn. Žena ga je pa pol prespala. Ali pa recimo, ko rečejo starši otroku, naprav se, a ne vidiš, da te zebe, se boš prehladil. Otroku pa kar dol teče. A veste, in isto tako, a ne? In mi velikrat smo tako simbiotični in ven iz simbioze jed pomeni biti odrasel. Katja ima svojo logiko, svojo pamet in ima lahko svoje vrednote, recimo najna najmlajša hčina je to trdo naučila, da smo šli ven iz simbioze, ker je tudi njen vrednosten sistem na začetku bil čist drugačen kot najin. Ampak zaradi tega ni treba, da uničimo odnos, da prekinimo odnos. A ne? To je zelo težka pot, ampak nujna pot, če želim vzpostaviti odnos odrasu. In kaj je še pomembno? Pomembno je, da drug drugmu povemo, kadar je kaj bilo težko in to ta delavnica omogoča. Predvsem, da starš se toliko odpre za otroka, da je sposoben čutiti otrokovo bolečino, ki smo mu jo kot starši povzročili, čeprav to ni moja bolečina. Zame je bilo to zelo težko. Sara pa Katja, obe sta se bale, kako bo z mano, o tem bomo še več govorila, ampak da si v svetu bolečine za otroka takrat, ki jo pokaže. Ker kaj je pri bolečini najtežje? In zakaj se za tok časa zamrzne v naše telo in naš sistem? To, da smo bili kot otroci z bolečino popolnoma sami. In kaj je najtežje, ko smo odrasli? To, da kad nam je težko, da nimamo na drugi strani oči, ki bi bile z nami. In zato je recimo za odrasu ma kapaciteto biti v bolečini s teboj, ob tem, da vem, da to ni moja bolečina. To je ena taka velika stvar in terapevti tukaj tudi potem pomagamo tistemu, ki posluša, da to bolečino zdrži, ker potem, ko je bolečina pokazana, ko ima oči, ko ima bolečina obisk, kaj mislite, da se z bolečino zgodi? Zgine. Ali pa saj začne popuščati. Ne? In še nekaj, kar je pomembno za svet odraslih, a ne? To, da odgovornost za odnos, se pravi, kako sva mi dve s Katjo ali pa Saro, nisem zdaj jaz za ta odnos bolj odgovorna. Zdaj sem jaz odrasla ženska, Katja, Sara, punce naše, Petra, so odrasle ženske in kako mi zdaj smo odgovorne 50-50. Kot starši smo bili odgovorni po 80, 90, 10 in to se je spreminjalo. Zdaj pa kako sva, je moja odgovornost in tvoja odgovornost enakovredna. To se mi zdi tudi zelo pomemben, če želimo vstopiti kot odrasli in jeti naprej. In to ta delavnica tudi v bistvu pomaga odpreti ta prostor. Malo obračamo liste, ker nimamo tehnologije. No in zdaj bi jaz malo povedal samo strukturo delavnice, ne. Zdaj, delavnica sama traja 3 dni,
To je petek popoldan, soboto in nedeljo dopoldan. In v tej delavnici sta dva, ki vodva, plus za vsak par, ne, to bi en par odrasli otrok, starš, ne, en asistent oziroma en terapeut, ki dela z njimi. Ne. Zdaj, v sami delavnici je nekaj sveda skupinskega dela, kjer pač midva poveva neko svojo izkušnjo, malo teorije, ne. Potem pa v enem segmentu grejo starši skupaj, ne, in se med sabo malo povedo, kako so bile njihove starševske izkušnje, izkušnje skozi vzgojo, kako je tudi odkot so prinesli kakšne stvari, kaj so dali, pa kaj smo dali naprej. Ne. In otroci, odrasli otroci, ne, grejo skupaj v skupino in tudi med sabo malo podelijo, kako je bilo. Ne. To je predvsem pomembno zato, ne, da malo vidiš, aha, lej, sej, pri njih pa ni bilo nič dosti drugače, kot pri nas, ne. Se nismo samo mi tako zelo čudni. A ne. Nekako, da imaš, te kakšne čudne družinske zgodbe, ne, malo demistificiraš. A ne. To je eno, drugo pa tudi, če kaj slišiš, a ne, tudi kakšno asociacijo potegne iz tebe ven, a ne, in mora biti, če kakšen nov spomin, kakšna nova zgodba še pride na pamet. A ne. Zatka, to je en del, to so te skupine, kako rekel, vrstniške skupine. A ne. Potem en del je to, ko se par, to pomeni odrasel otrok in starš pogovarjata sama s pomočjo terapevta oziroma asistenta. A ne? In tukaj imamo, kaj? Ja, in tukaj imamo tri osnovi, tri dialoge. A ne? Ta prvi dialog je, vsi so zavestni dialogi in temeljijo na imago zavestnem partnerskem dialogu. A ne? In ta prvi dialog je dialog otrok-starš, temu rečemo, kjer otrok govori, kako mu je bilo, ko je bil še otrok. Ne? Dejansko pove svojo zgodbo. In starš ga posluša, zrcali, je tam, je empatičen. Skratka, jaz moram reči, jaz sem kar nekaj robčkov porabil, ko sem bil tam v vlogi, ko sem bil starš in sem poslušal svojo odraslo hči, ko mi je povedala, govorila svoje stiske iz otroštva. Meni je bilo zelo težko. Moram reči, da ta del mi je bil najtežji, no. Res najtežji in ampak je šlo, brez obtožb, brez nekega metanja krivde, brez upitja, brez, skratka, brez nekih čustvenih izbruhov, a ne, je šlo in je prešlo. A ne? Tako da mora reči, da sem hvaležen, Iza sicer danes ni tukaj, ker ona je bila z mano, oziroma jaz sem bil z njo, ona z mano, ne? Ampak sem zelo, zelo hvaležen, da je zbrala ta pogum in šla skozi to zgodbo z menoj. A ne? Drugi dialog, naslednji dan, ne, je dialog odrasli, a ne? Ko pač starš govori, pove svojo zgodbo, svoj del, odraslemu otroku. Ne v smislu opravičevanja, ampak da pove v bistvu mora biti kakšne stvari, ki jih nikoli ni, ali pa jih mora pove tudi malo razloži svojo zgodbo, svoje ozadje, odkot je on to prinesel. A ne? Ampak tukaj se že pogovarjata kot odrasli. A ne? In tretji dialog, ki je pa usmerjen zelo naprej v prihodnost, a ne? Je pa spet odrasli, a ne? Ker pa odrasli otrok govori svojemu staršu oziroma si povesta, kako pa želita, da bo ta njun odnos zgledal v bodoče. A ne? In naredita načrt. A ne? In delček tega dialoga, o tem bomo še malo več govorili. A ne? To seveda, del same dinamike pa poteka tudi v skupini, a ne? Pa nektere stvari se pa tudi v skupini podeli, vendar v skupini podeliš toliko, kolikor želiš. Starš praša otroka, kako ti je živeti z mano, ko si otrok? In potem, ko dobiš možnost nekaj povedati, lahko zamrzneš.
lahko ne veš, lahko se spomniš samo lepega, lahko je samo tišina. In zato je z vsakmo parom terapevt, nihče ne dela sam in je močna struktura vseh dialogov. Dialogi izgledajo tako, da terapevt daje istočnice. Istočnica pomeni, da začenja stavk, kar je bilo zame težko je, potem pa spodbujamo, da greš s prvo mislijo, ki pride. Ker vse, kar je povedano, se ponovi in to ponavljanje možganom pomaga, da ker naši možgani pa delujejo na osnovi asociativnih zvez in potem to ponavljanje pomaga, da prihajajo stvari in te istočnice so klinično naštudirane, domišljene in ker terapevt drži dialog, se tudi vsi dialogi speljajo točno tja, kamor je namenjeno, da se speljajo. Tako da, kar se tega tiče, da bi bilo zdaj ta skrb, a bom znal, a ne bom znal, absolutno se da naučiti in je vse vodeno in vse zelo varno, a ne. Je pa res, to bi zdaj pa spet vaja povabila, Katja pa Sara, a ne midva, da mi se nismo lahko odločili jeti na to delavnico. Je bilo veliko dilem, veliko strahu, tako da mogoče, če tukaj le vidve začenjata najprej, mi dva sva forsirala nekako pejmo, zato ker veva, koliko je to dobro in ker brez tega, da mi dva dava to svojimi otroci skos, nimava obraza pred ljudmi to delati. Pa tudi, v bistvu sva se mogla iz tega tudi izobraziti in eden od pogojev je tudi bil, da greš vsaj z enim otrokom, čeprav res si želiva z vsem. Tako da, evo, tema in dileme. Ja, bom jaz le povedala, ker jaz sem imela velike dileme, a ne? Bom vzadja še povedala. V naši družini je bilo zelo, zelo veliko reda, tako, v smislu ob 8 zvečer, prideš domov in to ne, da pozvoniš na vrata, ampak si ob 8 zvečer na podstrehi in mami je pogledala na uro in je rekla, ura je 3 čez 8. A ne, in jaz sem bila takrat stara 17 let, da se razumemo. A ne. Zelo je bilo veliko reda, zelo je bilo včasih malo rigidno, pač, a ne, da se ne popušča, da je bilo tako, pač jaz kot najstnica sem včasih težko bila, predvsem s tabo, mami, no. Pa ne me narobe razumeti, ogromen mi je mami tudi lepega dala, veliko imamo lepih skomilov, ampak pač zdaj hočemo, a ne, packarije, a ne, tako. No, in v bistvu jaz sem zelo, zelo čakala, da se bom poročila, zato da bom šla ven iz tega, ker tudi mi dva sva bila skupaj 5, preden sva se poročila, takrat zdaj z možem, pa nisva nič smela en pred drugmu malo prespet, pa tako. Tako da mi dva sva dejansko začela skupaj živeti, ko sva se poročila. Ne. In mene bo to super, res, ko sem komi čakala, da bom mogoče šla ven iz te strogosti, ker meni je bila strogost. Ne. Pol, ker sem pa otroke dobila, sploh na začetku, sploh proti drugmu, ker je bil carski res in jaz nisem mogla veliko delati, mi je mami ogromen pomagala, ogromen, hvala ti za to, res. Ampak ta čas, ko sva bile skupaj, je pa pomenil tudi, da sva se pač, spet sva bile zelo veliko skupaj. Moj mož je hodil domov ob 7, včasih ob 8 zvečer domov. Jaz sem bila veliko, ta prvi mesec, dva, sem bila tako praktično vsak dan sem bila pri mamic, da mi pomagala, a ne? Ker sem imela pa še enega mehnega otročka, ki pa tudi ni bil v vrtcu, pa je okoli leto, 2 pa pol star, a ne? In to je pomenil, da sva včasih z mami tudi spet v kakšen konflikt prišle, in jaz sem si sama pri sebi rekla, ok, jaz nisem več stara 16 let, da bom sedela na kauču, pa mi bo mami rekla, pogovorila se bova in bom kam utava sedela, dokler ne bom pač ji rekla, kar hoče slišati. Ne? In sem se zelo začela umikati, tako. In se nekaj, glej, pač tega mi ni treba. Ne? Povedala sem svojo zgodbo, glej, mami, ten, sem se izbruhala in mami rekla, a ti lahko povem, kako pa jaz čutim? Ne rabiš mi. Hvala. A ne? Nisem hotla tega. Ja, tako zelo. In v bistvu je prišlo do tega, da je nisem mogla gledati v oči, sploh. Recimo, tako, ker mi je bilo pretežko, jaz sem zelo pogled umikala. Sploh je nisem mogla gledati v oči. Moja mami,
ima pa zelo rada ta očesen stik, pa navezanost, pa tako. In jaz se nisem mogla. In ona mene velikrat sprašvala, Sara, kaj je, kaj narobe? Pa v bistvu nič ni bilo tako narobe, ampak mene so v bistvu stvari, ki sem jih še za nazaj zamerila, ne? Pa so zdaj mogoče ven tolkle, ker so bile spet bolj povezane, pa spet bolj skupi, ne? Ker mi je pač pomagala. In zdaj še ena, bom rekla, zanimivost, no? Takrat, ne vem, če kaj verjame to, ampak recimo, če te grlo boli, ne, ne bi pomenili, da pač, da lažeš oziroma, da prekrivaš resnico, ne. Da ne poveš, kaj resnice ali nekaj tazga, to je pač te džuđu, ne. No, in takrat, ki je mene mami prosila, če grem z njo na delavnico, a ne, da si bova povedale otroške rane in zgodbe, se vsak, ne, tako, tudi slučajno ne, zakaj bi jaz zdaj nekaj brskala in odkrivala in eno bolečino, ker sem se v bistvu tako trudila, da sem jo zakopala, razumeš, da je ni, ne, in zdaj bom to spet ven vlekla. In jaz nisem hotla iti, ampak sem pa vedela, da v bistvu pa nekako rabim iti, ne, zato ker sem čutila, da v bistvu točam to, kar si ti na začetku rekla, da sem pri sebi, ker sem bila najstnica, ker sem kot odrasla ženska, sem si rekla, jaz ne bom taka, ki je moja mami. Tukaj ne bom taka, tukaj ne bom taka, tukaj ne bom taka. In potem sem videla, da te vzorce v resnici pa sem tudi že taka, ne, do svojih otrok. In sem rekla, glej, če je to nekaj, kar bo pomagal mem, pa če bo to mamic pomagal, okej, bom šla. In takrat, ko sem jaz mamic rekla, bom šla, to je bilo, ti si mene prosila, da je ne 3 mesece prije sva šla na delavnico. Takrat so se meni začele angine na grlu. In jaz sem imela 3 mesece angino skos. Iz enega antibiotika na drug antibiotik, na tret antibiotik, na skos močnejše. Skos sem imela grlo, mene tako bolelo, celo noč nisem prespala. Skos sem imela angine. In na delavnici je mene nehal grlo boleti. Res, to je, vse vem, da slišite tako čuden, ampak na delavnici so se meni, mogoče je sam ta najmočnejši antibiotik prijel, glede, ne vem, a ne. Ampak na delavnici je mene nehal grlo boleti, kar sva si z mami v bistvu, kar sem ji povedala, a ne. In od takrat naprej mene ni grlo bolel, tudi prehlada, ne več. Tako da, ja, pri meni, iz moje strani so bile zelo močne dileme, jaz nisem hotla iti. No, jaz res nisem hotla iti, ampak na koncu sem bila pa vesela, da sem šla, zaradi tega, ker tudi tako, ki je Katja malo že rekla, zdaj recimo, ko vidim, da mi ta male dva na žulj stopta, v bistvu ju ne udarim več. Recimo, da kakšen ga še kar malo takole, a ne, ampak prav udarim zares ju pa ne, a ne. Tako da jaz, če kdo premišljuje, jaz lahko zase rečem, da je bilo pri meni vredno premagati ta odpor. Plus zdaj lahko gleda mami v oči, lahko se dolg časa gleda v oči. Ja. Jaz nimam tako dramatične zgodbe, kaj Sara. Mogoče zato, ker sta me starša povabila na delavnico na Dunaja, ne? Je bilo bolj. Sem bila najprej bolj take, ko bi rekla, logistične pomisleke, joj, pa Dunaj, pa jaz bi šla z otroci, ne bom jih doma pušala pa moža, pa mlajšo hčerko sem še dojila, tako da sem rekla to, pa ne bom sam za to nehala. Ampak v bistvu, bolj kot te logistične stvari, v bistvu niso bile tak prav razlog za skrb, ker moj mož je zelo sposoben za vodenje, rekla, družine, gospodinstva, tako da je uštimal s hčerkama na Dunaju, sam, ker smo bili mi na delavnici. Bolj me je skrbel to, bi rekla, da ne, da bom mami prizadela, ampak to me najbolj skrbi. Jaz pa mami rada, ona ima mene rada, a ne. Jaz nimam kaj slabega za učitati, ker sem jaz skozi vedela, da je mami pati oba dva, no, pa če sem šla takrat z mami izašla za tijem, da sta naredila vse, kar sta najbolj mogla, v najboljši moči takrat. A ne, zdaj, ko sem že mamica, vem, moglo biti težko, a ne. Sem bila jaz najprej 19 mesecev za mano dvojčice, pol še Iza, a ne, pa ati z novo službo začenjal, pa mami je delala, pa je doma za nas ostala, a ne, in zdaj bom pa jaz tle nekaj očitala, ali mislim očitala, govorila, kaj je bilo hodoče. V bistvu smo imeli lepo otroštvo, mesec smo dobro ratale, tako, a ne, to. Ja, no,
Tako mi je bilo težko, da zdaj pa, pač staršem, ki sta naredila najboljš, kar sta lahko povedala, kar pa v bistvu nista dobro naredila, ali pa kar sem jaz čutila, kot da me je prizadel, da sem imela stiske. Ne? Mi je bilo to težko. Ampak kar se je pokazalo na delavnici, je to, da mislim več stvari. Prvič, da je moja mami močna ženska, a ne? In me v bistvu ni skrbel, da ne bi tega zdržala. Ker tudi, kakor sem pač poznala njen življenje, dala kakšne težke stvari skozi, pa jih je preživela, bo pa tudi že, a ne, kakšno mojo izpoved. Druga stvar je bila pa ta, da, tako kaj ja ti rekel, je dialog zelo dober narejen. Tep ni treba zraven nič misliti, imaš enega izkušenega terapevta in te vod, a ne, reče to, kar sem ne, pri tebi pogrešala je, pa ti sam ponoviš stavk, pa poveš, a ne. Zdaj, fino je tudi, ka pol vse to mami nazaj ponovila, ne, temu se reče zrcaljenje. Je tako zanimivo slišati, moje besede bilo iz mamičnih usta, ne, sem rekla, lej, res me šteka, res razume, kako sem se počutila, ne sam prek besed, tudi v očeh sem jih videla, ne, da čuti mojo bolečino, a ne. Pa zraven, da je žal, da ni mogla tega preprečiti, ali da je to povzročila, pa sploh ni vedela, da je, a ne, tako. Tudi mi je sva veliko robčkov uporabile. Tako Kati pa Iza. Ja, no, tako da je bilo vredno, no, jaz sem zelo vesela, da sem šla. Zdaj zati jam iščeva termine, kdaj bova še midva šla. Tako. Ja. Najprej jaz. No, te moje dileme, jaz recimo nisem toliko imela dilem, moram pa reči, da me je zelo skrbel. Skrbel, ker sem določenih stvari se zavedala, tudi, ko sva šla čez šolanje za terapevte, se soočaš s tolkimi stvarmi, kaj si počel, da bi se najreš 10 metrov zemljo ugreznil in tako. In tist moj trden namen, ki je bil, da sem jim, a ne, to sem vama res obema rekla, ne me šparat. To sem obema sem rekla, ne me šparat, karmata mi zapovedat, mi povejta, ne bojta se zame, bom zdržala. Je pa res, da je bilo včasih recimo poslušati in se soočati s tem, kaj si naredil, pa mogoče so prišle kakšne stvari, ki so bolele, pa se jaz sploh nisem spomenila, ampak za otroka je bilo to takrat realnost in težko, ne. Tako da, jaz sem nekaj časa recimo hodila po vsaki delavnici k sebi, tako po en teden. Recimo, tako, ker je bilo to, mislim, da še v življenju sem doživela tako močnih čustvenih izkušenj, ampak hkrati tudi toliko osvobajajočih. Toliko osvobajajočih, ker to, da, ja, da se objamem, objemali smo se že tako tudi prej, ampak da čutiš, da ni več neki tukaj vmes, ki sploh ne veš, kva je ena glonđa, ki jo ne znaš ne poimenovati. To je vredno čist vsega, ne, in jaz verjamem, a ne, da je, da ni smiselno v življenju samo trpeti ali pa prenašati, ampak je treba določene stvari pretrpeti in ko se pretrpijo, se odrešijo, oddajo in gredo. In po tej delavnici, ki je seveda potem nastopi pot, da samo sebi začenješ odpuščati, tudi če ti otrok odpusti, pa jaz, a ne, pa tudi če mi nikoli ne bi, bi razumela. Če mi nikoli ne bi, bi razumela. Ampak sem doživela to. Hvala Bogu. Pa ta pot, da si uprostiš sam. Jaz sem šla, jaz sem katolik, jaz verujem, jaz sem šla k spovd in jaz verujem v odpuščanje grehov v imenu Jezusa Kristusa in za mene je ta stvar zdaj nekaj, kar se je zgodilo, ampak je spomin, ki pa skozi bolj ne kvar več tega našega prostora. Če pa se zgodi, pa točen vem, da se bom lahko pogovorila. No, tako da. Imam zaupanje v nas. Ne. Ja, teh dilem je bilo kar nekaj. Ne. Zdaj, jaz sem tudi čutil odpore, ne, preden smo šli. Ne. Kam o to zdaj spet pogreva, to je že bilo, ne, to je že mim, ne, to je bilo nekako en tak moj general attitude do tega, kam o zdaj to. Ne. Ampak vedel pa sem, ne, tok se pa že poznam, ne,
da vem, da tam, kjer so odpori, ne, da za tistem vratom stoji lahko kaj zelo, zelo pomembnega za mene. Ne. Recimo, jaz sem se kar dolg časa, leta pravzaprav, ne, nekako sem pol po tistem, ne, ker sem pač videl, ne, koliko se je in obdobje svojega življenja, sploh so bile punce mlajše, ne, kako sem se sploh ta večje tri, ki so bile mlajše, ne, kako sem v bistvu bil umaknen, ne, kot je Sara rekla, se te se sploh ne spomnim, ne. Dejansko sem jaz, kot bi neko krivdo nosil, ne, in sem slabo vest sem imel, ne. In potem sem seveda zaradi te slabe vesti, a ne, sem po en stran v bistvu sem hotel to malo kompenzirati, ne, da bi še več, a ne, in sem včasih kakšno stvar preveč popustil, preveč naredil za njih, a ne, po drug stran pa sem se pa zelo umikal, a ne, pa sej, a ne, tako en tak zelo digitalen odnos sem imel, sem presep, ne vem, koliko ste ve to občutili, ampak jaz sem presep to čutil, no, da je bil tak, en tak digitalen odnos, a ne, ali zelo, ali pa čisto nek tak umik, a ne, in moram reči, da zdaj ne vem, koliko se to čuti, ampak saj recimo v odnosu do teh čerke, ki je bila tudi z mano, ne, moram reči, da kar malo lažje pokličem zdaj, no, malo lažje se kaj slišva, če kaj rap, ne skočem kar na prvo žogo, ne, tako kot sem včasih, ne, joj, joj, da ne bo spet travma, da ne bo rana, da ne bo spet hudo, ne, moram nadomestiti tist, kar nisem takrat, ki je bila stara, ne, 5 let, ne, tako da na nek način lahko rečem, da sem malo tudi sam sebi odpustil, ne, pol, ko sem slišal tudi od hčere, da mi tudi ona odpušča, no. Tako da, pa je bilo tudi meni lažje, a ne. In na nek način zdaj lažje vzpostavljam ta odnos odrasel, a ne. Zdaj, mečken, saj upam, no, ali pa želim si verjeti, ne, da se to kaže tudi na odnosu do ostalih treh hčera, ne. To bom pa še slišal, ne. A ne, ker ne, namen, ne, sploh tega zadnjega dialoga je, ne, da naredimo korak naprej. A ne, bi še ti rada, ja, seveda. Ja, sem razmišljala, mora biti še ena stvar fino, da jo povem. Mogoče malo reklame za otroke, da se odločijo, da grejo na tako delavnico za starše. Zdaj, zakaj? Ne, tako kstati pa mi razlagala, da tiste stvari, ki te prizadenejo v odnosu s starši, se pol ista stvar pojavi v odnosu z možem oziroma ženo. A ne? In jaz sem pač tako kot tati študirala psihologijo, a ne, sem jaz tudi, ja, a ne, itak. Ampak ne, pri meni sem preveč pametna. A ne? Ampak ni bilo to tako. A ne? Jaz ena stvar, ki sva jo z mamico pač na delavnici že obdelala, pa morava še zatem, je to, da so bili nam rekla sam trenutki situacije, obdobja, ki ste mi preveč odgovornosti nalagala, a ne, za moje mlajše sestre. Zdaj zelo imam v spominu in da ne vem, sem išla v vrtec iskat, vsako za eno roko sem držala, cesta je bila prometna, mene je bilo smrtna groza, da mi bosta ušle iz roke, pa da bosta jih bo avto povozil, a ne moje male sestrce. Ja, pol, ki se je Iza rodila, jaz sem bila 9 let stara, se spomnim, je bila že malo večja, no, pa stati pa mi rekla, da bi šla ona pa zvečer na sprehod, sam kasete nest nazaj, ki smo risanke gledali, pa tako je bilo, da jaz v bistvu z okna sem jo videla, kje sta šla, ki pač smo tako živeli, pa sem rekla, ja, se vede, ta mala je spala, ampak jaz sem si tudi želela, ja, bom mati ob mamic pomagala, da bosta šla za one 10 minut na sprehod, ampak jaz se spomnim, tisto je bilo najbolj groznih 10 minut, ker sem ležala v postli, tako tresla sem se, res taka tesno je bila, poslušala sem vsak dih od mlajše sestrce, tako, kaj zdaj, če se zbudi, kaj bo, vem, tako sem jokala in smisla, vsej, če za teden bom v šoli v naravi, vse bo redu, če za teden bom v šoli v naravi, tako, res mi je bilo grozen, ampak, ja, res, ampak nisem tega povedala, ampak to je tako, ampak ni bilo tega konca, ne, še kdaj stati mami kam šla in je, pač sestrca ta mala se je, da vem, pa jokala, jaz sem jo tolažila, je pesence pela, jo nosila, prna jo postel ležala,
Dostkrat je bilo tako, da lih takrat, ki sta šla, pa ona bruhala in sem jaz po noč to urihtala, kdo drug pa bo, ker mama ni bila lih uporabna. Tudi sta bila vse navdušene, ker ni atja, pa mami doma lahko gledata televizijo, kakor hočeta, jesta v dnevni kornflekse, a ne, take stvari. Tako da je, pač je bilo dosti takih stvari, enkrat sta šla bo tudi na Japonsko, ati šel službeno, mami šla zraven, jaz sem na 13 let stara, za 10 dni, jaz točem veliko dni. In tisti, nekaj, ja, se sem 13 let stara, se bom zmogla, a ne, moje tri sestrce, pa še šola zraven, pa to. Ja, sam nista bilo uporabne. Ena, ne, to je grozno slišati, ampak od atija je sam, no povej. Aloh samo. Prišla je mama Goči, to je od moje mami mama, dala je stol na srednjo dnevne, nabasala se je s perseni in se je usedla in se je takole malo googala. In to je bilo to. In mi smo bile same in mi dve s Petro smo imeli cel žur. Nič ni bilo dne. Ja, te pa ne. Tako da red. Da povem, štir sem pisala geografijo takrat. Ja. To je bilo hudo. Ja. To ostali piflari, razumete, a ne? Ok. No, ok, zdaj sta tle dve stvari. Ta naša japonska, druga stvar pa odnos do starih staršev, bom dopol povedala. Ja, kar hočem reči, ne, da sem se jaz, po en strani mi je bilo dobro, da znam pač prevzeti odgovornost pa zrihtati mlajše, a ne? Po drugi strani mi je bilo pa to tudi naporno, pa si tega nisem njih priznala, pa mi je bilo strah in pol, ker sem pač se poročila, a ne? Pa, ker sem dobila prvo hčerko, pa pol drugo hčerko, ki sva dobila, je bil moj mož, poleg pač, da je imel službo, je bil še občinski svetnik in to so bile vne seje, pa odbori zvečer, a ne, ne zdaj veliko, ampak tega je bilo nekaj in me je bilo najbolj grozno to spet, me pušča samo, sama moram za vse poskrbeti, sem bila jezna na njega, pa mi je bilo grozno ten dojenček, joko po noč, daj tega njega, pač mož ne jo mož nos okoli, ne jaz in sem imela spet ten občutek, jo nosim tam, pojem pesence, da nisem sposobna umiriti, a ne, potem si prav rekla, jaz sem mama, to je moj otrok, to ni moja sestra, jaz sem mama, je vse, kar rabim, a ne, pa sestri, jaz nisem bila vse, kar je ona rabila, a ne, tako da tudi sem videla, da prvič sem bila na moža jezna, da me pušča samo, v resnici sem bila na starše jezna, ker so me tokrat puščali samo, a ne, pa da sem zdaj tudi, je bila na oviro v moj odnosu do, a ne, malega dojenčka, a ne, da nisem se čutila dosti sposobno zano poskrbeti, a ne. Pa sem, v bistvu sem bila, no, tako da mi je to tudi zelo pomagalo. Tudi zdaj, ki mami pa ti daj reče, tako k nas občudujete, da smo mamice, a ne, žene, tako. In se mi dobro zdi, ja, hvala, a ne, tako super, da je to dobro slišati, a ne. A ja, druga stvar, od starih staršev, kar sem hotela reči, je to, da a ne, prek tega odkrivanja otroških zgod tudi slišaš, poleg dobrih stvari tudi težke, slabe stvari od starih staršev. Ne? Mene je malo skrbel, a zdaj bom pa huda na mame pa na ate, pa jim zamerila, pa tako. Ampak v bistvu ne, nisem. Tudi čustvo, ki sem ga najbolj čustila, bilo to, smilili so se mi. No? Tako da v bistvu tudi mama stvari, ki ste jih mojim staršem povzročila, nisem zamerila. A ne? Pa, težko mi je pa v bistvu za mojega starša, ko on va ne morata s svojim mamam pa očetam jeti na tako delavnico. Bi ima zelo prvo šla iz dna srca, a ne. Tako da, vem, da so mame prestare, a ta je tudi že umrl, a ne, da bi bilo to možno. Ampak se mi zdi za tiste, ki imate žive starše, dejte izkoristiti bolj z mami pa zati, anka pa da moža matraš s tem, a ne. Boži druge stvari, bolj prijetne za to. Res. Samo pa sem. A ne, in lejte, zdaj tukaj le sploh ne gre za to, kaj je resnica. Koliko je bilo zdaj tega? Koliko je bilo minut? Koliko je bilo dni? Koliko je bilo ur? Ne gre za to, kaj je resnica. Gre za to, kako je to otrok takrat doživel. Ker lahko 10 minut ene odsotnosti povzroči tako grozo, ker ne vem koliko časa. A veste. In tukaj je zdaj ta moč staršo, bomo zdaj zdržali biti z otrokom v njegovi zgodbi, v njegovi bolečini, v njegovi resnici, ki je zanj resnična. Da premagaš vse impulze, da bi kakorkoli začel govoriti. To je bilo pa tako, to pa ni bilo tako, to je bilo pa takrat tako, ampak si
tam zan. Da naš se odrešenje ne zgodi. Ne? A je to tako. Ja. Zdaj bi pa pokazali demo, ker je že to kura, pa bomo pa mogli zaključiti. Ja, sej. Ja. Ja. No, zdaj mora biti še eno svojo izkušnjo, nekaj Katja pa Sara sta nekako malo govorili tudi o najinih starših. Ne. Jaz sem jaz seveda impuls, da bi povabil svojo mamo. Ne. Moja mama je stara zdaj 88 let, je še čist pribrihče, čeprav je že stara, ne. Fizično je to. Ne. Zdaj, fizično bi bilo to za njo težko in tudi čas imam je malo izziv za njo poslušati dlje časa. Ne. No, ampak moram reči, da pa, ko smo prišli nazaj z ene od teh delavnic, ne, spomnil sem se, enkrat sva se usedla, pa tako, ko pač grem obiskati vsake tok časa, ne, in sem rekel, no le, zdaj jo pa poslušaj, ne, Poslušaj in je govorila in je govorila malo tudi od svojega otroštva in tako, ne. In pol, moram reči to, se to mislim, da vam še nisem povedal, ne, enkrat, in pol se obrne k men, ne, in me pogleda in prav, Rudi, kako pa je bilo tep, ko si bil ti otrok, kako pa je bilo tep z mano živeti? Sem kar, mislim, še zdaj le mi solze na oči hodijo, ne, meni to ni nikoli prišala, ne, in s tem se je odkupla za vse nazaj, a ne. Malo sem povedal, par minut sem govoril, pa je spet skrenila naprej, ampak moram reči, ne, da sem s tem, ko sem bil jaz s svojo hčerko, a ne, na tej delavnici, a ne, sem na nek način razvil tudi sočutje tudi do svoje že zelo ustarele mame, a ne. Tako da, ne vem, kako je Bog to uredil, ne, ampak na nek način je deloval, ne. In zdaj, a ne, če pogledamo, kako naprej, a ne, dejansko namen je, da, ker vse samo analiza je paraliza, a ne, kaj naprej, a ne, kako naprej, kako bomo zdaj naprej živeli. In na nek način na tej delavnici otrok in starš, ne, tudi mi smo naredili, rečemo, neke načrte, ne, kaj bomo obdržali, česa ne bomo več delali, česa bi lahko več delali, kako se bomo obnašali drug do drugega, a ne, in tudi na koncu, ne, kaj otrok, odrasel otrok, da nazaj svojim staršem, kaj pa sprejme, uporabi to, kar je dobil od svojega očeta, od svoje mame in uporabi v svojem življenju, eventuelno da seveda tudi naprej v življenje, a ne, in svojim otrokom. A ne. In en delček tega dialoga bosta vidve tudi povedale, tako približno, kot se je zgodil. Tako da te dobil mali izkušnjo, kako to zgleda, tole vas pelale, anade, zato sva že. V tem dialogu v bistvu uporabljamo en predmet, ki simbolizira vse tisto, kar si dobil od starša, pa ne želiš več nositi naprej, da daš njemu nazaj in mi naprej. In je v bistvu tukaj ta simbol vsega tega, kar ne želim več nositi sabo, kar reče otrok je ena blazina, pa boste videli, kako bo pol to šlo, tako da boste videli. A greva, Sari? Ja. No, poglejte, že postavitev je taka, da se ne, v tem zavestnem dialogu si sedita naproti, zato, da se lahko gledata oči. Evo, tako. Bova sicer. Ja. Ne bom sam. Se pravi, to, kar cenim pri tebi in želim odnesti v svoje odraslo življenje, je je izjemna sposobnost izkazovanja ljubezni, tega, kako zelo rada me imaš. Da me pobožaš, da mi rečeš, Sara, rada te imam. Rekla si, da ti odnašaš sabo v svoje življenje. Je ta izjemna sposobnost, ki vidiš, da jo imam, kako kažem ljubezen.
da te pobožam, da ti rečem, rada te imam. Si to rekla. Aj še kaj? Potem hvala ti, da vidim pri tebi, da te resnično zanima moje življenje, kaj se z mano dogaja, kako mi je, kako se počutim. Da ti zares mar do mene, ta, v bistvu, ta velika empatija. Sabo neseš tudi to, da se zelo zanimam zate in da čutiš, da me resnično zanimaš. Tvoje življenje, kako ti je. Čutiš, da sem empatična s tabo in to empatičnost nosiš naprej v svoje življenje. Si to rekla? Pa bi se ti rada zahvalila. V bistvu, jaz sem tebe vedno videla kot zelo, zelo močno žensko. Kot v bistvu rušilko stereotipov, da smo ženske, šibkejši spol, in nežne, in skratka same itak nič ne moramo, razen šminke kupiti, a ne. Tako, hvala ti za to, da sem tudi jaz prek tebe ratala, v bistvu zelo samozavestna ženska. S sabo vzameš tudi to, da me vidiš kot močno žensko, to jemlješ s sabo in rušilko stereotipov. In da postaješ zelo samozavestna ženska, ki si sposobna marsikaj. Več kot šminko kupiti. Miš. Imam še. Bi se ti še sabo vzemljim v bistvu tvojo radodarnost do ljudi. To, kako si ti v bistvu spontana in radodarna in se spomnim, sva bila v trgovini in je en mlad par kupoval špecarijo in štel denar in si rekla, tole dajte pa kar na moj račun in si ima kupila tisto vrečo makaronov pa ne vem kaj je bilo. To radodarnost in stik do sočloveka, čud do sočloveka. To bi rada tudi od tebe v bistvu dobila. Sabo neseš tudi to, da me doživljaš kot radodarnega človeka. Ta čud za človeka. Tako spontano, tako si povedala zgodbo iz trgovine. Si to rekla. Ja. Zato se počutim naprej. Zaradi vseh teh stvari, v bistvu, ki sem jih dobrih dobila od tebe, zato se počutim ljubljeno, samozavestno, samostojno. V bistvu sem rada v svoji koži. Praviš, da se zato počutiš ljubljeno, samozavestno, samostojno. In praviš, da si rada v svoji koži. Hvala ti. Kar pa ni moje in ti vračam, je potreba potem, da imaš vedno prav. Vedno prav in vedno zadnjo besedo. Tako da, to ni moje. Kar mi vračaš je to potrebo. Potem, da imam zadnjo besedo in vedno prav. V bistvu vidim, da to tudi ni moje, ker točno to je delo moj ati. Hvala. A zaključva ti še kaj povem? Imam še drugače. Ne bomo zdaj dobre stvari v zaključen. Tako je, en tak. Dimo. Hvala lepa za tale demo, ki ni bil čist načrtovan. Ne? Demo je bil, ampak vsebina ni bila čist načrtovana, tako da hvala lepa za to.
Ja, tako, tudi meni je bilo, sem gledal, kako bo to, kako bo tole izgledal, sem rekel, a bo, ne bo. Ja. Tako da, hvala lepa, no. Lejte, in kar bi želel zdaj na koncu povedati, ne, dejansko možnost je. Možnost je, da starši slište, razumete svoje odrasle otroke. Možnost je, otroci, da poveste staršem svojo bolečino, tudi svoje radosti, izkoriste to možnost. Ne? Ja, ker jaz velikrat vidim, kako kakšni, ne morem tako zaživeti svojega življenja, ker sem imel težek otroštvo. Tako da, ej, otroci, imate možnost povedati, kaj je bilo težkega in potem zaživite za Božjo voljo, ker ste preživeli. A imam spet zadnjo besedo? Ne, ker na koncu jaz rečem, da, draga. No, morbiče, čist na koncu nekaj tehničnih, a ne. Zdaj, ta prva delavnica, ki bo v Sloveniji, bo v juniju od 10. do 12. junija. Zdaj, ali bo v Radencih, ali bo v Kranju. Trajala bo pač, kot sem že prej rekel, od petka popoldne, sobote do nedelje, do poldne oziroma do dveh ali do kosila. Ne. Vodila bova midva. Z nama bojo še tri asistentke, tri imago terapevtke. Lidija Kociper, Vanda Mačkovšek, pa Špela Strniša Tušek. In zdaj prijave so na najni spletni strani. Zdaj, kakor vem, ste tukaj sami taki, ki ste pravzaprav, mislim, da ste vsi na mailing listi, če pa kdo želi dobiti kaj več informacij, se pa lahko tamle opiše svoj elektronski naslov, pa bo dobil več informacij tudi o tej delavnici. Tako da, najlepša hvala za ustrajanje, za pozornost.